Prvo bi jim zaželel mirne praznike, vsem skupaj. Zdaj, mimo standardnih stvari, kot so sreča, zdravje, ljubezen, ne morem, kjer so predpogoj za uspešno bivanje in delovanje. Mojim fantom bi želel, da bi v letu 2017 bili bolj pozorni in bolj občudovali vsakodnevne malenkosti in stvari in da je bi to dalo nek zagon in motiv za biti vsak dan še boljši. Želel bi jim, da bi maksimalno verjeli vase in da bi jim tudi to dalo nek elan, da bi verjeli, da zmorejo biti vsak dan boljši. To je ena taka glavna želja za njih, drugače pa jim želim ogromno dobrega nogometa. Jaz bi se pred voščilom vseeno zahvalil vsem igralcem, staršem, sodelavcem kluba za prijeten jesenski del sezone. Hkrati jim pa želim, da uživajo v praznikih, najdejo svoj notranji mir in pa seveda počnejo stvari, ki jih v življenju najbolj veselijo. Tako kot za vsako leto vsem želim mir in ljubezen. V novem letu želim vsem skupaj veliko uspehov, še posebej pa nogometnemu klubu Bravo in mojim sodelavcem, da bomo še boljši, bolj uspešni in da na koncu leta dosežemo zastavljene cilje. Ja, prvo želim vsem nogometašem, bom rekel, eno uspešno zaključeno leto. Predvsem, bom rekel, naj poskrbijo za šolske obveznosti v tem trenutku. Želim njim in njihovim družinam, staršem, uspešno začetek, uspešno leta 2017. Vsem svojim sodelavcem in tudi nogometašem pa želim, da bi končno dobili novo umetno travo in s tem boljše pogoje za delo na športnem parku Ljubljana.